Knežje mesto že dobiva praznično podobo. Tudi v Simbiju so se pridružili aktivnostim v tednu zmanjševanja odpadkov. Mestna občina Celje celjskim policistom podarila 2 kolesi. Zdesetkani Celjani želijo v nedeljo proti Flensburgu pripraviti presenečenje. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, še zadnjič v tem delovnem tednu lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Celje v teh dneh dobiva praznično podobo. V mestu so že napeljane lučke, ki bodo od prihodnje sobote spremljale pravo praznično dogajanje. Delavci postavljajo hiške za božično-novoletni sejem in pripravljajo drugo okrasitev mesta. Mestna občina Celje bo letos za praznično okrasitev mesta namenila 80 000 evrov. Krasitev mesta bo podobna kot lani, a so se na mestni občini vendarle odločili za nekaj sprememb. Recimo tole zvezdno nebo bo pač potekalo leto še dodatno od glavnega trga preko Savin Stanetove ulice do Lilekove ulice. Vsega skupaj bo približno 56 600 let lučk v tem svetlobni zavesi nad ulicami. Potem je svetlobna zavesa preko občine, ki zajema približno 24 400 lučk let razsvetljave, svetlobne cevi, ki jih bo predvidoma 600 metrov, led žarnice na smrekah in drevesih, teh bo približno 42 000, spet bodo ti napisi Pravljična dežela dobrodošli v mestu, teh bo 5. Na občini si prizadevajo, da bi bila razsvetlitev čim bolj energetsko varčna, zato starejše svetlobne elemente nadomeščajo z novimi, ki so sestavljeni iz LED lučk. Velik poudarek bodo dali tudi dnevni okrasitvi. Tega bo letos več, tudi bo kar nekoliko več teh lampinjonov, ki bojo postavljeni ob Savinskem nabrežju. Dnevne krasitve so pa predvsem ti okraski, bučke, zelenje, adventni venčki. Tega bo letos kar precejo. Tudi letos bodo v središče Celja pred prvo adventno nedeljo postavili velik adventni venček, ki ga vsako leto, zdaj že četrtič zapored, izdelajo na celjski šoli za hortikulturo in vizualne umetnosti. Podrobnosti o izgledu letošnjega venčka, ki bo nekoliko drugačen kot pretekla leta, še ne izdajo. Odkrivajo le nekaj detajlov. Nekako smo se odločili, da bo venec malo drugačen ravno zaradi tega, ker je že v preteklosti, to pomeni v 3-letnem sodelovanju, bil podobne oblike, tako da letos si želimo malo novitet, malo sprememb, tako da bo tudi v tem smislu, v tem duhu nekako venec zasijal v samem čarobnem mestu. Oblika seveda ostane, kot je značilno za adventni venec, okrogla oblika, tudi premer venca ostane takšne velikosti, kot je bil, medtem ko barno noto nekako smo si leto zadali, da bo predvladovala zlata, rdeča in pa zelena. Poleg okraskov, seveda, ki ga morajo krasiti, in zelenja, še bo je pa tist najlepši utrip v večernih urah dale tudi okrasne lučke, ki ga bodo res naredile čarobnega. Tako kot v minulih letih bodo v mestu postavili praznične smreke, ki so jih podarili občani. Največji na trgu celjskih knezov in Krekovem trgu. Skupaj jih bo mesto krasilo 29. Tako bo vse do 6. januarja prihodnje leto, ko se bo praznično dogajanje v Celju zaključilo. Med 18. in 26. novembrom tudi v Sloveniji potekajo aktivnosti v okviru Mednarodnega tedna zmanjševanja odpadkov. Projektu, ki letos nosi slogan Popravi in ponovno uporabi, dajmo stvarem novo življenje, sta se pridružila tudi podjetje Simbio in mreža centrov ponovne uporabe. Svoje aktivnosti in izdelke so predstavili na celjski tržnici. Ponovna uporaba nas spodbuja, da narabljene ali odvečne predmete ne gledamo kot na odpadek, pač pa na priložnost, da lahko predmet v enaki obliki uporabi nekdo drug ali pa mu z manjšimi posegi omogočimo novo življenje. V Sloveniji smo pri preprečevanju nastajanja odpadkov vedno boljši, kljub temu pa zadnji podatki še vedno kažejo, da vsak izmed nas zavrže več kot 10 kg še uporabnih stvari na leto. Slovenska komunalna podjetja so se odločila, da prebivalcem pokažejo, da poškodovane stvari niso nujno za stran in da lahko razparane hlače, preluknjene čevlje ali poškodovano omaro popravimo. Tako smo lahko včeraj na celjski tržnici videli, kaj vse se da narediti iz stvari, za katere zmotno menimo, da so odpadek.
Ja, drži. Opažamo, da dosti krat izdelki, ki so še uporabni, ki so morda samo malo poškodovani, potrebni popravila, da pristanejo dejansko med odpadki. Zato smo se odločili, da povabimo center ponovne uporabe, ker imajo obrtniške mojstre, da pokažejo občanom, da se da z manjšimi posegi, z manjšimi obnovami, preureditvami narediti izdelek ponovno uporaben. V Celju je tako Simbio v sodelovanju s centri ponovne uporabe Vojnik in Rogaška Slatina dopoldne postavil na mestno tržnico Celje majhno začasno popravljalnico. Obrtniški mojstrici iz centra ponovne uporabe sta zašili luknje na nogavicah, popravili raztrgane smučarske rokavice, zamenjali zadrgo na bundi, popravili nosilno vrečko, očala in še marsikaj, kar so prinesli občani. Za tiste izdelke, za katere pa ni bilo časa ali na voljo materialov za popravilo, pa sta mojstrici povabili v popravljalnico v Vojnik in v Rogaško Slatino, ki delujeta v sklopu centra ponovne uporabe. Ja, seveda. Ljudje smo vedno znova in znova presenečeni. Ne? Tudi, kot vidite, tukaj imamo danes kar dosti ljudi, ki jih to zanima, ki jim na novo predstavljamo te stare stvari. V bistvu ni vse za bojnike. Nekatere stvari lahko tudi obudimo nazaj in jih vrnemo v življenje. Evropski teden zmanjševanja odpadkov je ena najbolj uglednih in prepoznavnih ozaveščevalnih akcij Evropske unije na področju preprečevanja nastajanja odpadkov. V Sloveniji je koordinatorka aktivnosti Gospodarska zbornica Slovenije, zbornica komunalnega gospodarstva. Mestna občina Celje že vrsto let dobro sodeluje s policijsko upravo Celje. S ciljem, da bi bilo življenje v Celju še bolj varno, je mestna občina Celje celjskim policistom podarila dve kolesi v vrednosti 1500 evrov. Delo policistov na kolesih je zelo učinkovita oblika policijskega dela, sploh kadar gre za težje dostopne lokacije. Tudi zato so celjski policisti veseli, da so dobili dve novi kolesi. To nam zelo veliko pomeni. Dejstvo je, da smo dobili prva kolesa leta 2002, štiri kolesa takrat, dve so že bolj v slabšem stanju, dve so še za uporabo, ampak s temi dvema kolesoma dejansko bomo pa lahko lažje opravljali delo, ki pa, kot veste, je vsako leto več. Prometna varnost je tudi zelo pomembna, predvsem uporabljamo ti pač policisti kolesarji, so pri statičnem prometu, pomeni kar se tiče samega nepravilnega parkiranja, potem tudi samih pešcev, tudi kolesarjev, ki kršijo oziroma vozijo na tistih predeljih, ko ne bi smeli, tako dejansko se je pokazalo kot zelo učinkovita. Ena izmed nalog mestne občine Celje je tudi občankam in občanom zagotoviti bolj varno bivanje v Celju in okolici. Tudi zato s policisti sodelujejo na tak način. Odločili smo se, da s tem našim dejanjem dejansko izrazimo veliko zahvalo in za sodelovanje, ki je konkretno dobro s strani policijske uprave Celje, delamo na več aktivnosti v smislu preventive in v vsakem primeru bodo lahko bolj prepoznavni, bolj mobilni, predvsem na površinah, na katere sedaj niso mogli dostopati z motornimi vozili. Govorimo o starem mestnem jedru, mestnem parku, ob nabrežju ob Savini, v okolici Šmartinskega jezera in podobno. Prihodnje leto bo mestna občina Celje policistom podarila še dve kolesi. Pripravljajo pa še večji projekt, ki bo najem koles nudil občanom in turistom. V naslednjem letu želimo in smo jim tudi zagotovili, da bomo dobavili še dve kolesi. Je pa vse skupaj povezano dolgoročno tudi z našo bodočo odločitvijo. Namreč v naslednjem letu bo občina kupila 100 koles, od tega 34 koles na elektriko. Od tega bo postavljenih 17 večjih parkirišč za stojala, za kolesa in vse skupaj dolgoročno želimo spodbude dajati predvsem pešhoji, uporabi koles, čim bolj ekološkim rešitvam, namreč Celje je prepoznano za svojo problematiko starih bremen. Sezona, v kateri bodo policisti tudi s kolesi skrbeli za vašo varnost, se začne nekje spomladi in traja do pozne jeseni. Na celjski policijski upravi imajo zato usposobljene štiri policiste kolesarje, ki bodo, primerno opremljeni seveda, na vas prežali torej tudi s kolesa.
Rokometaši Celja Pivovarne Laško bodo v 9. krogu Lige prvakov v nedeljo ob 17. v dvorani Zlatorog gostili moštvo nemškega Flensburga. Nemci trenutno zasedajo drugo mesto v skupini B Lige prvakov. Prvi letošnji medsebojni dvoboj s Celjani pa so na svojem igrišču dobili s 33-28. Celjani so v zadnjem obračunu Lige prvakov doma nesrečno klonili proti Kilu. Med tednom so v Seha ligi zmagali na gostovanju v Novem Sadu, v nedeljo pa želijo v svoji dvorani pripraviti presenečenje in premagati favorizirano moštvo Flensburga. Ja, moštvo Flensburga je zagotovo eno izmed najboljših v Evropi in sigurno, da bo nam zelo težko. Mi se bomo potrudili, dali vse od sebe, kar smo v tem trenutku sposobni. Imamo ogromno težav, kot že verjetno vsi vedo, s temi poškodbami. Videli bomo, s kakšno ekipo bomo lahko nastopili. Jasno pa je, da bo zelo težko in vsaka točka proti njim bo izreden uspeh. Nemci, ki so Ligo prvakov osvojili leta 2014, v svojem rosterju 22 rokometašev, pa imajo kar 17 tujcev, so znani po čvrsti igri v obrambi s postavitvijo 6-0 ter hitrimi prehodi v napade, iz katerih dosegajo številne lahke zadetke. Njihovo igro krasi predvsem ta čvrsta obramba, ki je zelo uigrana z njihovim vratarjem in predvsem njihov prehod iz obrambe v protinapad in pa njihovo izvajanje hitrega centra po prejetih zadetkih, kjer v parih sekundah so že na nasprotni strani, na nasprotnikovi strani in iz teh situacij zabijajo tudi največ zadetkov. V celjskem taboru bodo tudi na nedeljski tekmi nastopili v precej zdesetkani zasedbi. Moštvo Branka Tamšeta ima velike težave s poškodbami. Na seznamu poškodovanih je od sinoči še Črnogorec Vujović, ki si je na večernem treningu poškodoval gležen. Mislim pa, da zagotovo ne bo igral Luka Mitrović, Jaka Malus, prašljivi pa so Žiga Mlakar, ponovem tudi Branko Vujović in pa mislim, da Urban Lesjak bo stisnil zobe in bo branil in pa mislim, da tudi Borut Mačkovšek bo lahko pomagal samo v obrambnih nalogah. Kako sploh uspete še krpati ta primanjkljaj, te številne poškodbe, tako na treningih, kot tudi na tekmah? Ja, zelo težko. Iz treninga v trening nekaj kompenziramo, se trudimo, vključujemo naše mladince, da nam pomagajo pri samih treningih, ampak jasno, da to ni isto, kot pa, če bi bili kompletni. Trening niso tako kvalitetni, ker pač mladinci še niso na tem nivoju kot člani, ampak trudimo se pač iz dneva v dan. Potem, ko so ljubitelji rokometa v nedeljo proti Kilu povsem napolnili dvorano Zlatorog, si v celjskem klubu želijo, da bi se to ponovilo tudi ta konec tedna. Ja, mi si upamo, da bo tudi v to nedeljo dvorana polna, tako kot pred enim tednom, in da bo publika nam pomagala z svojim navijanjem, kajti to res ogromno nam pomeni, predvsem igralcem, dobijo še dodatno motivacijo, željo in bi apeliral na publiko, da tudi tokrat pride v takšnem številu kot v prejšnjem kolu. Srečanje proti Flensburgu, ki so ga Celjani leta 2004 premagali v finalu Lige prvakov, se bo v nedeljo začelo ob 17. uri. Jutri bo oblačno, le na severovzhodu bo sprva še malo jasnine. Zjutraj bo v zahodnih krajih pričelo deževati. Ob morju bo popoldne zapihal jugo, drugod se bo nekoliko okrepil južni do jugozahodni veter. Popoldne se bo dež na zahodu krepil in širil proti osrednjim krajem, v noči na nedeljo pa zajel vso Slovenijo. Predvsem na Primorskem bodo tudi posamezne nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 6, na Primorskem od 7 do 10, najvišje dnevne na severozahodu okoli 7, drugod od 9 do 15 stopinj Celzija. V noči na nedeljo se bo ohladilo, zapihal bo severni veter, na Primorskem burja, meja sneženja pa se bo do zgodnjega jutra marsikje spuščila do nižin. Padavine bodo zjutraj večinoma ponehale, le na jugu se bodo občasno pojavljale še dopoldne. Na Primorskem bo pihala zmerna burja, predvsem v severni in vzhodni Sloveniji pa severni veter. Popoldne se bo na
severozahodu delno zjasnilo. V ponedeljek bo precej jasno, jutro bo mrzlo in ponekod v osrednjih krajih tudi megleno. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami tudi v novem tednu. Nasvidenje.